Ali lahko govorimo o enakosti spolov v politiki? Zelo kratek odgovor bi bil ne, čeprav se zadeve popravljajo, zdaj se kar se evropskega prostora tiče, ampak še enkrat, enakosti med spoloma v politiki ni še. Kaj pa menite o pomenu zastopanosti žensk v politiki? Zdaj jaz k temu vprašanju pristopam, bom rekel, zelo pragmatično. Zdaj, če pogledate strukturo študentov, ki študirajo teme, ki se ukvarjajo z družbenimi vprašanji, dilemami, izzivi, je to vendarle večinoma ženska populacija, medtem ko pa pogledate tako populacijo v politiki, pa ugotovite, da so večinoma moški, ne? Kjer se meni potem postavlja vprašanje, da mogoče so določene težave v politiki povezane tudi s tem, kar bi sledilo, če bi na primer mi kot sociologi izvajali električne inštalacije. Ne? Skratka, glede na to, da je v študijah družboslovja in humanistike večinoma ženska populacija, ki potem je ustrezno tudi strokovno podkovana, ne? Bi seveda bilo tako smiselno, ne? Čisto iz strokovnega vidika, ne? Iz vidika spola, imeti več žensk v politiki, ki se ukvarja z tegobami, izzivi in tako naprej, tako kot je dobro, da imate verjetno v podjetju z elektroinštalacijami čim več električarjev. Tako. Potem takem bi bilo potrebno opolnomočiti mlade ženske za vstop v politiko. Gotovo, opolnomočenje je to tudi, da ženske sebe sploh dojemajo kot, bom rekel, akterji sprememb, kot odločevalke. Je pa seveda tu problem, ki pa je vezan na biologijo, ne? Torej ta, bom rekel, iskanje ravnovesja med delom in med družino, ne? Je tisto, za česar bi jaz rekel, tudi precej žensk pravzaprav mogoče noče v politiko ali pa zavrača, pa tudi mogoče to, da je, bom rekel, to dokaj včasih moški pa grob sport in jaz razumem, mislim, tudi veliko moški poznam, ki se nočejo iti politike, ne, in zdaj, če bi tako zelo stereotipno razmišljali, glede na to, da ženske izkazujejo malo več empatije, je nekako mogoče razumeti, da jim to področje ne diši, ampak v smislu njihovega opolnomočenja za to, da sebe vidijo kot potencialne odločevalke, pa so takšni napori gotovo na mestu. Kako pa vi kot moški gledate na ženske, ki nastopajo na političnem parketu? Ja, zdaj jaz, mislim, kot sociolog sebe niti ne dojemam kot moške, mislim, ne izhajam kot raziskovalci spolnih vlog, iz spolne vloge, tako da, mislim, jaz presojam ljudi ne na osnovi potnega lista, ne na osnovi spola, ampak na osnovi vsebine in v tem smislu sem mogoče tudi malo zadržan do kvot, ker se mi zdi, da je to nek umetni način, ker je res pomembna vsebina, ne glede na spol, barvo kože ali pa nacionalnost. Ne? In se mi zdi, da politiki manjka predvsem tega netribalističnega, neidentitetnega razmišljanja o težkih temah. Ne? In v tem smislu bi težko rekel, kako vidim kot moški to situacijo, ker jo presvojam res iz vsebine, ne pa iz vidika spola.